Dobar dan. Danes bom govorila o osredotočenosti. Osredotočenost je ena najpomembnejših vrlin uspešnih ljudi. Jaz sem si pripravila 5 izhodišč, ki vam jih bi rada danes povedala. Prva stvar pri osredotočenosti je, da izklopite hrup. To pomeni, da se ne ukvarjamo z vsemi informacijami, ki nam pridejo nasproti. Predvsem po v našem času po internetu, SNS-i, tviti, ves čas preverjamo, ali smo dobili sporočilo, ves čas preverjamo, koliko lajkov imamo in to ni pomembno. To pomeni, da nam to jemlje osredotočenost. In če ne bomo mi naredili stvari, za katere smo se odločili narediti, jih bo naredil nekdo drugi. In lahko imamo briljantno idejo in če se je nalotimo, jih bo naredil nekdo drug. Torej, osredotočenost. Druga stvar, prepoznajte smeti. Bodite kritični do stvari, ki se pojavljajo na internetu. Ni treba, da vse, kar pride iz oblaka, je zdrava resnica za vas. Pravi, zdrava mera kritičnosti do teh informacij je nujno potrebna. Tretja stvar, bodite več kot lepo osebljenje kratkih izjav na internetu. Si lahko predstavljate, koliko ljudi danes daje vesele smeškote na internet, hkrati pa so objokani v solzah. Bodite več kot to. Ljudje smo iz mesa in krvi in je prav, da ohranjamo to svojo unikatnost. Ne se posebej z drugimi. Četrta stvar, resnično se povežite z ljudmi. Osebno srečanje z nekom je veliko več vredno kot vsak SMS ali pa e-mail sporočilo. Vzemite si čas za osebno srečanje, boste videli, da se bo obrestovalo. In pa peta stvar, seveda, naredite stvari in bodite osredotočeni.